Medtem, ko se nam zdi samoumevno, da imajo mladi možnost šolanja in nadgradnje svojega znanja, pa povsod ni tako. V ta namen je slovenski strokovnjak dr. Marko Pocrnič o pomoči Nogometne zveze Slovenije v Tibetu sodeloval pri izobraževanju prve generacije tibetanskih trenerjev, ki želijo znanje podajati mladim. Tibetanci so se nogometa naučili preko spleta. Sicer imajo dovolj infrastrukture, saj ima vsaka šola svoje nogometno igrišče, a jim primankuje izobraženih trenerjev, ki bi jih nogometa učili po pravilih in željo, da enkrat presežejo meje svojega domovanja in se, tako kot večina vrhunskih športnikov, podajo na tuje. Razmere med Slovenijo in Tibetom niso toliko drugačne. Res je, da fantje tam niso navajeni na prvovrstne pripomočke in teoretično vzgojo nogometaša. Po drugi strani pa si slovenski nogometaši verjetno ne znajo predstavljati blatnega in povsem neuzdrževanega nogometnega igrišča, deliti s kravami in ostalimi živalmi. Svet se na vzhodu vrti nekoliko drugače. Tam se vsaka vadba prične z meditacijo in umiritvijo duha. Trening pospremijo bambusove palice in ostali pripomočki. Na nogometnem igrišču pa boste za manj iskali dekleta. Tudi Tibetanci imajo več pogumnih fantov kot deklet, ki bi se podile za okroglim usnjem. Ne glede na slabo organiziranost, saj so od leta 1999 do 2008 odigrali le 6 turnirjev, ligaškega sistema tekmovanja ne poznajo. Prav tako njihova športna mreža deluje le v sklopu nogometa. Kar preseneti je to, da imajo nogometno reprezentanco. Načrtujejo pa delovanje šolskih klubov za 12-letnike, kasneje pa se jim bodo priključili tudi mlajši. Namen obiska slovenskega strokovnjaka je bila donacija našega znanja, odpreti možnosti za razvoj nogometa in s humanitarno noto pomagati ljudem iz vsakdanje bede. Vse skupaj se je začelo že pred leti, dozorelo pa ob koncu lanskega leta. Izobraževanja za prve trenerje se je udeležilo 14 Tibetancev in 4 Indijci. Slednji so sicer bolj razširjeni kot nogometni sodniki kot v ostalih segmentih nogometa. To je prva skupina strokovnjakov, ki bo svoje znanje prenašala na mlajše generacije. Na druženju s slovenskim doktorjem nogometa so spoznavali tako teoretične pristope in taktike v nogometu, kot tudi praktično preizkusili naučeno snov. Zanimanje je bilo ogromno, znanja željna 18-terica pa je ob koncu izobraževanja prejela tudi certifikat in tako se lahko pohvali kot prvi izobraženi trenerji. Pred njimi je še dolga pot, a prvi koraki so bili narejeni. Ker Tibetanci večinoma živijo od donacij, je k boljšemu jutri, sicer v obliki prenosa znanja, prispevala tudi Nogometna zveza Slovenije.